najlepših ozdravnikov želela sem do tri. Drage gledalke, dragi gledalci, nahajamo se v porodnišnici Postojna, kjer poteka slovesen prevzem porodnih postelj, ki jih je porodnišnica kupila sredstvi, ki so bila zbrana na dobrodelnem koncertu, ki se je zgodil lanskega 20. novembra. Nastopili so številni znani glasbeniki, številni donatorji so tudi prispevali svoj košček, tako da se ob tej priložnosti vsem iskreno zahvaljujemo. Medijski pokrovitelj pa je bila tudi medijska hiša Medija 24 na čelu z radijem in televizijo Veseljak. Tudi danes so prišli številni gostje, Saška Lendero, ki je svojo arijo povila v porodnišnici Postojna, pa tudi Alenka Gotar s svojim Nikolasom in pa Maja, članica ansambla Erazem. Aleksander Merlo pa je tista gonilna sila porodnišnice Postojna, zaradi njega, zaradi njegove strokovnosti in prijaznosti pa je porodnišnica ena izmed najbolj priljubljenih v Sloveniji. On je najlepši ozdravnikov, želela sem do pikov, predviril bi se. Jaz bi se najprej v imenu našega kolektiva zahvalil za to, da ste prišli danes med nas. Zaslužek je bil se vravi dobrih 20.000 evrov. Smo opremili celoten porodni oddelek. Če se ne motim, si v porodnišnici Postojna rodila kar dvakrat. Ja, dva mala fantka imamo zdaj doma in sicer pred 4 leti, točno v nedeljo je bilo 4 leta in pred enim letom še, se pravi, najstarejši je Max in najmlajši naš Vito. A morda se še ni zaključilo? Bomo videli, ne, pustimo se presenetiti, ampak nekako, no, se mi zdi, da dva sta parček, no, tako dva, da je zadost, no. Tako da ga lahko, da oba obvladava, ne, en ga Vili, en jaz, ta, ne, ta tretji bil pa že malo izven nadzora. Z nami je tudi Saška Lendero, ki je povila svojo arijo v porodnišnici Postojna. In Saška, povej, kakšna je bila tvoja izkušnja, zakaj si se odločila ravno za porodnišnico Postojna? Tega je zdaj že dobrih 7 let, ampak te izkušnje ne bom nikoli pozabila, ker je bila res tako zelo lepa, tako srčna, tako človeška, tako sem se počutila varno in zdel se mi je, da je vse tako profesionalno, ampak vendarle iz srcem. No. Hvala doktorju Merlu in hvala celi ekipi tukaj v Postojnski porodnišnici. To mojo izkušnjo so naredili iz tistega, česar sem se najbolj bala na svetu, v nekaj najlepšega, kar se mi je zgodilo. On je najlepši od zdravnikov, želela sem do trikov, preveril bitje je. Ja, z mano pa je tista, ki je predvsem zaslužna za to, da je koncert sploh bil koncert za Postojnsko porodnišnico, se brez Alenke Gotar tudi jaz ne bi postala pacientka doktorja Aleksandra Merla, tako da Alenka, še enkrat iskrena hvala. Hvala tebi predvsem, da si organizirala ta velik koncert, hvala, da si podarila za dan žena tako lepo darilo z tvojo organizacijo tega koncerta, tako da danes mislim, da praznujemo vse ženske po zaslugi te velike osebe, pa tukaj čist mečkem po moje zaslugi. Vse sem vzlagala, samo da skupaj sva bila. Ko prišla sem na pregled, me ukradel je pogled. Ja, v naši družbi pa pozdravljam tudi gospoda Aleksandra Merla, človeka, ki vsakemu seže do srca s svojo prijaznostjo, s svojo strokovnostjo in seveda tudi celotna ekipa porodnišnice Postojna, tudi to moramo omeniti, od prve sestre do zadnjega zdravnika skrbijo za to, da je porodnicam in pa ženskam udobno. Tako da, gospod Aleksander Merlo, najprej, kaj bi rekli vsem tistim, ki so prišli, ki so se udeležili koncerta konec meseca novembra? Jaz bi rekel najprej hvala za komplimente meni in mojemu kolektivu, hvala vam za organizacijske prijeme, ki ste jih imeli in so bili tako uspešni, da smo danes lahko opremili cel oddelek s temi posteljami, tako da smo res zadovoljni, presrečni. Še enkrat hvala vam, sponzorjem, seveda pa vsem nastopajočim, ki so tudi sploh naredili dobro kuliso, da je do tega vsega skupaj prišlo. Postelje so pa lahke, priročne, uporabne, testirali smo jih zdaj v par mesecih, tako da mislim, da je to dobra investicija. Kdaj je tisti najboljši čas, da se ženska odloči za otroka? Jaz mislim, ko smatra, da je psihofizično prišel pravi trenutek, vsekakor jaz to opozarjam,
vsak ima nekje, se veste, karijere pa tako naprej, samo da se spomni, da mi po 40. letu težko že pomagamo z oplojevanjem, z biomedicinsko pomočjo, kajti ta bioura naredi svoje. Tako da jaz vedno priporočam, da se to nekje ureja tam, ja, čim prej, tem boljše, ne. Čim prej, tem boljše, dragi veseljaki in veseljakine, ne čakati vi kar v porodnišnico Postojna. Iskrena hvala še enkrat. Hvala tudi vašim poslušalcem in gledalcem. Pa.